Predstavil vam bom vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2017, 116 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik se v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik se odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, imala eno manjšo poročninsko praskico, nič višjega. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika je letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen, na vratih zadaj ena manjša poročninska praskica. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika je letnik 2017, 7 mm profila. Zadnji odbijač ima na levi strani manjšo poročninsko praskico ter na desni. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila.